Prijazen pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci lokalnega programa TV Studija Bistrica. Tokrat smo v naši redni tedenski oddaji nekoliko bolj natesno z dogodki, zato pa vas vabimo, da po oddaji prisluhnete pogovoru z županom dr. Ivanom Žagarjem in si v nadaljevanju ogledate še posnetek slavnostne akademije ob občinskem prazniku, ki je bila v torek 12. marca v Viteški dvorani gradu Bistrica. Vabljeni k ogledu. Tretja redna seja občinskega sveta občine Slovenska Bistrica. Tradicionalno srečanje občinskega odbora stranke Desus. V torek, dne 19. marca, je v gostišču Golob na Zgornji Polskavi potekalo tradicionalno srečanje članov stranke Desus. Moram reči, da sem zadovoljen, saj jaz osebno verjamem, da tudi ostali člani, da smo si zastavili delo temeljito od vsega začetka naprej, da smo šli čez lokalne volitve, ki smo bili uspešni, da smo bili na nek način naklonjeni koaliciji in sedanjemu županu dr. Ivanu Žagarju. Jaz verjamem, da s tem lahko naš program, našo delo uspešno vodimo naprej v dobro bistvo starejše generacije, pa ne samo starejše generacije, ampak tudi ostale, ki se temu bližajo in pa želimo tiste naše ideje za razvoj občine Slovenska Bistrica pelati, tako kot imamo nekje dorečeno. Zdaj Desus v dobrišnji meri pokriva tudi to upokojensko populacijo. Nekako si prezreva za to, da bi tudi upokojenci na to jesen življenja ustrezno odživeli, zaživeli. V ta kontekst seveda sodi tudi skrb za ustrezne bivalne kapacitete, predvsem v domovih starejših. Povejte nam v zvezi za informacijo, da se v Slovenski Bistrici menda predvideva, načrtuje tudi širitev te enote doma dr. Jožeta Potrča. Ja, razvoj občine in posebej mesta Slovenska Bistrica gre nevzdržno naprej in zato je tudi potrebno širiti kapacitete v domu starejših in jaz verjamem predvsem za invalidne osebe in pa demenco, da je potrebno to zadevo peljati v naprej. Krati verjamemo, da bo prej ali slej prišlo tudi do samostojnosti tega zavoda, seveda glede na potrebe samega mesta in občine Slovenska Bistrica. Tako da za nas je najbolj pomembno, da se širi dejavnost v osnovi in šele kasneje potem stvari, kako bo vodenje zavoda potekalo naprej. Srečanja sta se udeležila tudi predsednik stranke Karl Erjavec in predsednik pokrajinskega odbora za Podravje Uroš Prikl. Predsednik stranke Karl Erjavec je obiskal tudi bistriške gasilce in se ob tej priložnosti srečal še z županom dr. Ivanom Žagarjem. Organizacija Desus tukaj v Slovenski Bistrici je izjemno močna. Ves čas imamo veliko število svetnikov, včasih smo tudi imeli županjo in mislim, da je tudi stranka Desus kar nekaj naredila za občino Slovensko Bistrico v zadnjih letih. Jaz se spominjam, še ko sem bil prvič minister za obrambo, smo prenesli določena stanovanja, potem smo obnovili skladišče v Ložnici, potem, ko sem bil minister za okolje, smo na infrastrukturi delali in tudi sedaj, ko sem zopet minister za obrambo, se pogovarjam z županom, da bi prenesli kakšno stanovanje in tudi prostore, ki jih uporabljajo veterani v Brinju. Pa tudi, kar se tiče gasilcev, mislim, da me tukaj tudi še čaka še kakšno prijetno opravilo. Kako sicer kot minister ocenjujete stopnjo miru v vladi oziroma bolje v koaliciji, tiste težje preizkušnje vredno še prihajajo? No, ena težjih preizkušenj je rebalans proračuna za leto 2019, kot veste, je državni svet dal veto, tako da jutri bo ponovno glasovanje, vendar jaz sem prepričan, da bo rebalans sprejet in da ne bo neke politične negotovosti, to ne bi bilo dobro v teh zelo zahtevnih časih. Vidimo, da povsod naokrog so velike težave. Kar se pa tiče naše vlade, je manjšinska, smo odvisni tudi od podpore levice, vendar jaz sem prepričan in tudi javno mnenje tako kaže, da ta vlada glede na
možnosti in glede na pogoje, da dobro dela. Jaz si želim tudi, da bi uresničili čim več tistega, kar je zapisanega v koalicijski pogodbi, in to je tisto, kar je predvsem zahteval Desus, gre za uskladitev pokojnin, za povečanje odmerne stopnje za pokojnine iz 58 na 63, da bi povečali regres, da bi povečali vdovske pokojnine iz 15 na 25 odstotkov. In glede na to, kar je predstavila naša ministrica za delo, sem prepričan, da lahko pričakujemo izboljšanje materialnega položaja tako za upokojence, kot tudi za bodoče upokojence. Pomembno se mi pa zdi tudi to, da bomo uvedli dvojni status. To pomeni, da tisti upokojenci, ki imajo 40 let delovne dobe in če želi še naprej delati in če ga delodajalec potrebuje, da bo lahko poleg plače dobil prve tri leta polovico svoje pokojnine, naslednje tri leta pa celo vso pokojnino. Ob koncu samo še tole, povejte nam, kako ste zadovoljni z delom občinskega odbora, ki ga od lanskega julija vodi nov predsednik gospod Bojan Fajs. Zelo sem zadovoljen, mislim, da tudi ta izbira je bila prava, to je neka nova svežina, energija in že samo dogodek danes predstavlja in dokazuje, da je stranka Desus močna, praktično ni nobenega prostora več za mizo. Tako da vabim vse upokojence, upokojenke, pridružite se stranki Desus v Slovenski Bistrici. Prepričan sem, da vas bo tudi novi predsednik navdušil in gremo naprej. Občinski svet občine Slovenska Bistrica se je v torek 19. marca sešel na tretji redni seji. Po dobri uri razprave so svetniki potrdili občinski proračun za leto 2019. V letošnjem proračunu je prihodkov predvidenih za dobrih 26 milijonov evrov, odhodkov pa za skoraj 32 milijonov evrov. Občina se bo v ta namen dodatno zadolžila. Do druge obravnave proračuna je prišlo do sprememb predvsem zaradi dogovorjenega povišanja plač v javnem sektorju. Največ denarja bodo namenili za ceste in odkup prostorov za novi vrtec v Oski ulici v Slovenski Bistrici. Svetniki so potrdili tudi županov amandma, s katerim bodo zagotovili sredstva za nakup urgentnih vozil. Ministrstvo za zdravje je namreč pred dnevi objavilo razpis za sofinanciranje tega programa. Sicer pa so se svetniki večinoma strinjali, da je proračun dobro zastavljen in razvojno naravnan. Občinski svet je v drugi obravnavi sprejel tudi program svojega dela za leto 2019 ter odlok o turistični in promocijski taksi v občini. Prav tako so potrdili investicijska projekta Reši življenje in rekonstrukcija lokalne ceste Tinska gora Gladomes. Svetniki so sprejeli tudi letni program športa in program ljubiteljske kulture za leto 2019. Glede določila najemnine za slovenjebistriško enoto doma dr. Jožeta Potrča pa so sklenili, da mora do prihodnje seje vodstvo doma pripraviti poročilo o svojem poslovanju. Ob koncu je občinski svet obravnaval še nekaj premoženskih in kadrovskih zadev. Policisti policijske postaje Slovenska Bistrica so ta teden zabeležili naslednje dogodke in pojave. Obravnavali so 17 kaznivih dejanj, od tega 4 kazniva dejanja tatvine, 4 kazniva dejanja poškodovanja tuje stvari, kaznivo dejanje velike tatvine, kaznivo dejanje nevarne vožnje, 2 kaznivi dejanji goljofije, kaznivo dejanje zalezovanja, kaznivo dejanje grožnje, kaznivo dejanje skronitve groba in kaznivo dejanje nasilja v družini. Devina. Neznani storilec je poškodoval parkirano osebno vozilo in s tem dejanjem povzročil za 400 evrov materialne škode. Pragersko. Neznani storilec je vlomil skladiščne prostore in iz njih odtujil 99 vreč semenske koruze ter s tem podjetje oškodoval za 6000 evrov. Križni vrh.
Neznani storilec je v nočnih urah z gradbišča ob železniški progi z delovnega stroja odtujil planirno žlico ter hidravlični vmesnik in vso pripadajočo opremo, s čimer je podjetje oškodoval za 7000 evrov. Z področja prometne varnosti so policisti obravnavali 14 prometnih nesreč. Od tega so dve prometni nesreči obravnavali kot prekršek. V šestih primerih so odstopili od ogleda kraja nesreče, v šestih primerih pa so napisali uradni zaznamek. Zaradi kršitev cestnoprometnih predpisov so podali 4 obtožilne predloge na okrajno sodišče v Mariboru. Izdanih je bilo 58 plačilnih nalogov in začasno odvzetih 9 vozniških dovoljenj. Zoper enega voznika je bila podana kazenska ovadba na okrožno državno tožilstvo v Mariboru. Zaradi kršitev javnega reda in miru so bile opravljene 3 intervencije na javnem kraju in 5 intervencij v zasebnih prostorih. V navedenem obdobju so policisti policijske postaje Slovenska Bistrica obravnavali tudi 4 kršitve v zvezi s posestjo prepovedane droge ter 2 požara. Start v drugi del 3. državne nogometne lige Sever se je slabo začel za prve 3 vrščene ekipe po prvem delu prvenstva. Vodilno Šmartno in drugi Videm sta izgubila na gostovanji, medtem ko je bistriški 3. ligaš klonil na domači zelenici. Varovanci trenerja Alojza Fricla so pred številnimi gledalci izgubili proti 11-terici Avto Grubelnik Dravograd z 0-1 iz 6. minute tekme. Zadetek iz omenjene minute, ki ga je po lepem proti napadu dosegel Jan Razgoršek, je posledično vplival na igro domače ekipe, ki vse do konca tekme ni uspela zadeti v polno. V prvem polčasu smo imeli kar nekaj težav, da smo se postavili nazaj, presekalo nas je, ko smo najbolj planirali, da mi držimo inicijativo, da imamo mi premoč, smo jo tudi imeli, nas je ta kontra iznenadila in dali so gol. Ta zadetek je bil tudi odločilen na koncu, kljub temu, da so moji fantje v drugem polčasu pritiskali skoraj 45 minut, vendar moram reči, da Dravograd ni tako slaba ekipa, da so solidni, da so močni, da so stali vsi v obrambi in pač se jim je danes išlo. Če se je prvi polčas zraven zadetka gostov končal z nekaj pol priložnosti na obeh straneh, se je drugih 45 minut tekme začelo bolj obetavno za domačo ekipo. Rok Rozman je po predložku zadel zgornji del prečke. Pravo kanonado strelov proti golu gostov smo videli v zadnjih 4 minutah rednega dela. Kapum bi lahko s tem strelom v 87 minuti izenačil. Rozman je v naslednji minuti okroglo usne poslal gostujočega vratarja. V 90. minuti pa je domači kapetan Andraž Korošek z 12 metrov žogo poslal čez gol. Ja, ta gol v 5 minuti nas je stal cele tekme, plan je bil drugačen, začeli smo nabijati z njimi, igrišče kot igrišče je slabo, drugega ni preostalo, žoga ni šla v gol, žal. Za prvo tekmo se ni steklo po ciljih, soboto zreče, gremo dalje. Nogometašem z Koroške so do pomembne zmage še kako prišle prav izkušnje in rutina nekdanjega slovenskega reprezentanta Nejca Pečnika. Zelo pomembne 3 točke za nas. Vedeli smo, da bo težka tekma, Bistrica je zelo čvrsta ekipa. Vedeli smo, da moramo biti mi čvrsti v duelu. Mislim, da smo danes več pokazali od Bistrice, tudi več šans smo si ustvarili, tako da mislim, da smo zasluženo vzeli 3 točke. Kljub porazu po vrstah Bistričanov gojijo pozitivno usmerjenost v nadaljevanje prvenstvenih obračunov, kjer jih čaka še veliko težkih tekem. Ja, žal, tudi pride takšna tekma, ko ne moramo dati gola, igrali smo mi ogromno prijateljskih tekem, šlo nam je izredno dobro, dali smo zadetke, vendar danes smo, kot da bi nekako malo bilo prvo kolo, tisto, ki ni bilo preveč sproščeno, na vseh igralci niso bili sproščeni, tako da računamo, da bomo zdaj v nadaljevanju boljše. Po veliki zmagi v Slovenski Bistrici so se v boj sedaj za sam vrh enakovredno vključili tudi Dravograjčani. Ta zmaga veliko pomeni, to je v bistvu naš neposredni konkurent tudi za najvišja mesta. Dravograd ima vedno ambicije iti ligo višje, tako da po današnji zmagi lahko smo optimistični za naprej. Še vaša ocena, torej kvalitete v tretji ligi? Ja, sigurno je kvaliteta. Veliko igralcev je mladih, ki čakajo na priložnost, da bi lahko igrali v prvi, drugi ligi. Tako da jaz mislim, da je zelo solidna liga in
mislim, da je v redu, no, da imamo par dobrih ekip v tretji ligi. Twirling klub Sašo Slovenska Bistrica je pod strokovnim okriljem matične Twirling zveze Slovenije v soboto 16. marca izvedel drugo kvalifikacijsko tekmovanje za 23. državno prvenstvo v Twirlingu. V športni dvorani v Slovenski Bistrici se je zvrstilo okoli 190 nastopov. Prav vse tekmovalke domačega Twirling kluba Sašo pa so si priplesale uvrstitev na državno prvenstvo, ki bo 13. in 14. aprila v kanalu ob Soči. Klub se za pomoč zahvaljuje občini Slovenska Bistrica, Javnemu zavodu za šport Slovenska Bistrica, Športni zvezi občine Slovenska Bistrica, Krajevni skupnosti Pohorski odred Slovenska Bistrica in gostišču Larmonija. Posebej se zahvaljujejo tudi vsem staršem in ostalim podpornikom, ki so kakorkoli pomagali pri izvedbi in organizaciji tekmovanja. S tem tudi zaključujemo redno tedensko informativno oddajo Bistriški tednik in vas prijazno pozdravljamo do prihodnjič. Srečno!